eno ročno obro ob telesu. Imaš klopco, vzameš utež, greš, držiš utež v eni roki, z nasprotnim kolenom se daš na klopco. Noga, ki je ob uteži, gre v stran. Se postaviš dol z ravnim hrbtom. Zaveslaš, ob telesu stisneš hrbtno mišico, počasi spustiš roko dol. Zaveslaš ob telesu, stisneš hrbtno mišico, počasi spustiš roko dol. Bodi vedno pozoren, da ne rotiraš telesa, ampak telo je ravno, glava gleda dol v podaljšku hrbtenice in roka vesla ob telesu, mišica se stisne, počasi spustiš dol.